zdravo, dobrodošli pri nas v Mariboru na SSC-ju. Začeli smo leta 2017 s 13 zaposlenimi in v 5 letih smo zdaj na 200. Ker dobro delamo, ker smo zelo uspešni, dobimo tudi vedno nove projekte strani naše matice. V celoti imamo 2 večja oddelka. En oddelek se ukvarja predvsem z nalaganjem izdelkov in dobaviteljev v centralni sistem. Drug večji oddelek tudi je pa Lidl Import, ki se pa ukvarja predvsem z uvozom prehrambnih, neprehrambnih izdelkov iz tretjih držav v Evropo. Všeč mi je timsko delo, všeč mi je, da smo dobra ekipa, da se lahko med sabo posvetujemo. Da smo vedno povezani, dosegljivi dejansko te globalni vase. Za vse, ki si želijo zanimivega dela, razgibanega dela in dela v zelo dobri ekipi, dobrodošli.